Na prireditvi, ki so jo s pesmijo začeli člani mešanega pevskega zbora, ki deluje v okviru njihovega društva, so najprej obudili spomin na prehojeno pot. Začetki delovanja so bili skromni, s maloštevilnim članstvom, brez lastnih prostorov in opreme. Kaj kmalu pa so se razmere izboljšale in dobili so lastne prostore, pa tudi članstvo je raslo. Sedaj v okviru društva deluje več sekcij, največ upokojencev pa je dejavnih na kulturnem in športnem področju. Naj povem, da je samo preko 300 naših članov se ukvarja s športom in pohodništvom in to je pohvalno, ker le zdrav človek je lahko vesel in koristen še te družbi. Želijo pa si, pravi Golobič, da jim ta družba ne bi kratila pravic, ki so si jih prislužili z minulim delom. Mi smo jim pustili urejeno državo, mi smo jim pustili urejen zdravstveni sistem, mi smo jim pustili tudi sistem, ki, ko so upokojenci bili upoštevani in so imeli dobre pokojnine. Kaj imamo danes? Danes se morajo upokojenci boriti za svoje pravice, pravi Košuh Novakova, predsednica Zveze društva upokojencev Slovenije. Zbrati moramo sile, ni dovolj, da sam govori v Ljubljani ali pa v Novem mestu, moramo množično pritisniti na tiste, ki odločajo. Kot je v Semiču dejala Košuh Novakova, je sicer predsednica vlade Alenka Bratušek zagotovila, da pokojnin ne bodo nižali, kar pa ne velja za letni regres, za katerega se bodo morali upokojenci še boriti, a ne bodo odnehali.